Aprilsko vreme v srednji Sloveniji sem zamenjal za sončno Primorsko, danes tudi vetrovno. Grem pa raziskovati dolino reke Glinščice, naravni rezervat velik približno 500 hektarov med Kozino ter Trstom. Izhodišče za pohod z te zgornje strani sta dve, vas Jezero, kjer sem ta hip zaradi tega vrhunskega razgleda nad samo dolino. Torej danes me najprej čaka spust in nato za konec potepa še vzpon. Drugo izhodišče, s tistega bom pravzaprav štartal, pa je kilometer naprej, malo nižje, vasica Draga, kjer se sama pot začne neposredno po trasi nekdanje železnice od Kozine do Trsta. Marsikdo ne pozna te železniške proge Kozina-Trst. Zgrajena je bila leta 1887, opuščena pa 1959. Bila je navezava med železnico, ki je vodila proti Istri, ter južno železnico Dunaj-Trst. 20 kilometrov skozi nekaj predorov, mislim, da je nekaj nižje tudi en most, pa nekaj vklesal pobočje v steno, res zanimivo. No, danes je to sprehajalna ter kolesarska pot, predvsem priljubljena med Tržačani. Pred nekaj leti sem dejansko šel iz Drage vse do Trsta v mesto in nazaj gor. No, danes je moj glavni cilj dno doline, kjer je nekaj zanimivih točk. Glejte, naprej pa jih boste videli. Sem pa najprej zavil še levo navzgor iz Drage in šel do vrha oziroma do začetka te pešpoti na slovenski strani v vasi Mihele. Načeloma bi ta pohod lahko začeli tam, ampak cesta od Krvavega potoka do Mihel, do pokopališča, do tiste cerkvice, kjer se začne pot, je zaprta oziroma je dovoljen dostop samo za lokalni dovoz. Neposredna pot iz Kozine do te trase pa je trenutno zaprta, saj je tam uvoz na gradbišče za drugi tir. Kar pošteno vleče burja, najde se tudi kakšen špargelj, morda srečam tudi kakšno kozo na teh pobočjih. Sicer pa je najbolj zanimiva točka tu v dolini Glinščice slab Supet, visok je 38 metrov, tik pod zaselkom Botač. Nekoč je bilo na tem 12-kilometrskem potoku kar 32 mlinov. Kakšen ostanek se še najde, prav tako ostanki rimskega akvedukta iz 1. stoletja našega štetja. Ta je bil dolg 14 kilometrov. Se bom pa pospel še tjale gor do cerkvice Marije na Pečinah. Prva naj bi tu stala že v 14. stoletju.
planinskega doma sem se začel spenjati nazaj proti trasi nekdanje železnice. Najprej sem tole pri vasici Zabrežec, kjer je nekoč prav na tem mestu stal grad, no zdaj pa je tale izvrstna razgledna točka, v eno smer na dolino Glinščice, v drugo smer pa proti Trstu, proti Tržaškemu zalivu. Nazaj na izhodišču v Dragi, kjer končujem moj današnji malo bolj raziskovalni potep po dolini Glinščice. Lepa, nezahtevna tura, primerna za vse. Skupaj sem naredil 15 km ter 440 višinskih metrov vzpona. Je pa tale pohod nekako obrnjen na glavo. Štart na najvišji točki, nato sestop, planinski dom, trenutno sicer zaprt, je na najnižji točki 82 metrov nadmorske višine in nato povratek na izhodišče. Hvala, ker ste video gledali do konca. Če se boste še naročili na moj kanal, stisnili like in zapisali kakšen komentar, pa sem še posebej vesel.